Še tole, če imate lo... Takale velikost se peče... Zelo pomembno, preden... Najboljše stvari vedno pridejo v parih. Arašidovo maslo in marmelada. Sobota in nedelja. Copati. Dvojčka. Je pa še ena stvar. Limonka in čokozarec. Danes prvič za ceno enega recepta dobite kar dva, ki se med seboj ful fino dopolnjujeta. Katerega bi prej? Limonko ali čokozarec? No prav, bom pa limonke. Potrebujemo eno veliko posodo, da v njej zmešamo vse sestavine. 30 g masla, eno jajce, 3 žlice javorjevega sirupa, 3 žlice limonovega soka, polovico semen stroka vanilje, 110 g mletih mandljev, eno žličko vinskega kamna in še žlico mletega maka. Zdaj pa zmiksamo. Zelo pomembno, pred maso nadevamo lonček, ga še malo namastimo, zato da se masa ne primega. Tole, pred peko nujno preverite, če imate lončke primerne za peko v pečici. Takele velikosti se peče približno 13 minut na 180 stopinj. Med tem, ko se limonka peče, pa lahko zmešamo še ostale sestavine. Postopek je popolnoma enak. 2 jajci, 40 g masla, 4 žlice lešnikove moke, 4 žlice kakava v prahu, 2 žlici dateljnovega sirupa, 4 žlice kokosove moke, 1 vaniljev sladkor in 2 žlički pecilnega praška. Zmešamo v enotno zmes, namastimo lonček, nadevamo maso in že lahko pečemo. Čokozarec naj bo v pečici približno 10 minut na 180 stopinj Celzija. Nujno je, da se limonko in čokozarec poje, ko sta še topla. Res ta ful dober par tale dva. Limonka. Je taka kiselkasta. Čokozarec. Je pa pač čokoladni. Ful lepo, da ste video pogledali do konca. Hvala za vsak like in subscribe. Se vidimo naslednji mesec. Čau!